Kje si? O, zdravo, jaz hodim. Še malo pom tam. Ok, videla tudi. Za petek velja, ne? Ne vem, no. Kaj zdaj? Ne vem. Pa ali če nisem ziher, gledaj, mislim, kaj če gre kaj narobe? Vse lahko gre narobe. Ja, se to je glih boj. Ja, mislim, v vsaki situaciji, tako v življenju, ti lahko gre kaj narobe. Pa boš, ne vem, nehala jest, samo zato, ker boš da pojedla kaj, kar ni dobro, ali... Ne vem, boš pa vedno jedla tisto, kar poznaš. Ja, tega se ne veličaš. Alo, to ni isto, glej. Da kaj pravi, no? Ne vem, kaj praviš? Torej, raši ne bi. To ne, no, samo pač... Da pa je za osebno. No, super, ker... Mislim, David nam je zrihtal osebne. Res? Pravi? Samo... Kaj je spet? Pa ne vem, no, ali če nisem ziher, mislim... Kaj pa če je kaj narobe, ali to nekaj, ne vem, legalno? Ali če moja dva to zveta, jaz te ubijem, glej. Ej, se mi da lahko gremo same. Mislim, lahko rečemo Maji, ona je rekla, daj. Pa, ne čakaj, malo bi se mi rekla, da ne, bi samo pač pravim. A ja? Ja, no pač saj toliko tveganja tudi ni, ne, pač bomo imeli osebne. Da reči na sebe. Na, ovo se vero. Da reči na sebe, no. Jeb se! Kaj? Ne, ne, nič, nič, pozavi. Ne vem, ja, sinja. Ja. Čakaj, kaj zdaj? Tako se lahko prosim zjasnimo zdaj, ne vem. Ne vem, ali po mojem tudi pretiravaš. Zdaj, vredo bo, mislim, noro bo, če to naredimo. Samo nam zdaj nekaj paničari. Pa se pa nam paničari, samo pač pravim, no. Mislim, saj po drugi strani, ne, res bi lahko lahko ful dora. Ja, ne vem, jaz tudi tako mislim, gledaj. Samo, če ti nisi zihar, ful je brez veze. Voda, ni brez veze. Ja, ne vem, kaj imaš, ne. Voda, sem zihar, jaz ni tako vedno bila za. Kaj, mislim... Daj, kaj ga sereš, pridi s tem, bili smo ved tukaj. Ha, no, kaj da tako robo. O, končno! Alo, to mi smo fan! Pa gremo na pijačo zdaj, prosim.